Dajmo pustiti Britney Spears za mal kasneje, ker vse te obleke, špičaki, tukaj sem surov. Tukaj nimam izkušenj, tako da upam, da bo sreča na moji strani. Matjaž, ti imaš prav potrdilo, da si lep. A res? Ja, mislim, si zmagal leta 2012 na Miss Universe. Na Miss ne, sem pa na Mistru, ja. Ja, v bistvu na Mistru, ja. Sem te dobil. A veš, ti si tudi bil v skupini All for Play. Res, ja. Ja, se pravi, si lep, pa še pet znaš in zdaj, zakaj misliš, da bo več točk? Pa George Michael je bil lep, bom lep, znov je pet, bom znov pet. Tako, no, na nek tak način. Jaz upam, da bo en paket, ta pravo. Predstavljaj si, da imaš 10 milijonov. Ah, se bi se lah, ne. Veš kaj, če bi imel sploh pev na bi? To je George Michael, evo, to je to. Ima rabo več Georgia, več Georgia. Si pogledal desno, levo, si mi bil George Michael, ne? Kaj drži ta zadnj pir tega sveta in ga nočeno bemo dati. Ne dam, ne dam, ne dam. Zdaj, najbolj pomembna stvar je, da se vidim. Zdaj, jaz še ti ga mesto dol dal, soš na vado dol gledati. Jaz pa vamo. Aj, daj. Besedilo, Matjaž, besedilo. A kaj da on znaš? Jaz mislim, da ga znam. Ne me strašiš zdaj. Kaj boš naredil, če boš recimo en del pozabil? Si boš zmislil? Kaj boš naredil? Jaz upam, da ga ne bom pozabil, ampak lej, nekaj bom odpel. Kar nekaj, sam ne zmrzen. Ne, to v slovenščini lahko. Da jo pogleda, če George Michael tudi pozab svoje besedilo. Lej, Matjaž, jaz te moram tole vprašati, ker veliko gledalk zanima. V bistvu, a imaš punco? Nimam. Nimaš punce? Nimam. Priznam. Nimaš, veš, koliko si zdaj razveselil. A je tako, da ste vesele, vidiš, koliko so vesele, aj vidiš, koliko so vesele, ful so vesele. Vidim, ful dobro. Lej, poved pa čim prej gor, ker te punce čakajo. Okay. Tako da, izvoli. Poslavljamo se od Matjaža Kumlja in pozdravljamo George Michaela. The door.
Matjaž Kubel, punca je bilo dober! A je bilo dober! Boštjan, kaj ti prikimavaš? A je bilo dober? Super je bilo. A da bom očala dol, ne? Super je bilo. Dej, očala dej dol. Kar men dej, Ray Ban. Očala pomagajo, ne? Malo lažja naloga, ne? Da, recimo. Ja, malo pomagajo. In je to super tudi pripomogal ti karakterju. Glas imaš prekrasen. Hvala. Ne, ker tudi... Do danes, ok, vse, ko smo že omenili, ne, te ornamente z Laro in George Michael, to sta oba fenomenalna pevca. In je... Sem zveniš to... pa, stari, kot mi je na pogrebu en govor. Dej mu povej, da je res dober. Hvalaš ga, ampak si pa... Daj mu kaj reči, tako pozitivnega. Dobar si. Kaj, ne moram, mislim, da veš. Gospe lahko jokajo. In jaz sem hotel vprašati, če ima fanta. Nimam. Okay. Ne, tako daleč nismo šli. Nekaj bo napolj tudi. Okay. Zdaj pa spet joko. Zdaj tudi fant je veselj. Zdaj prej vprašal, če ima punco vsaj. Lej, pustimo zdaj to. Irena, okay. Dej, povem, ok. Ostala je vred, vse. Ne. Se mi zdi, da ko govoriš, da imaš eno mehno govoro na pakto, ampak pri petju se pa ne sliš, kar je super. Hvala. Ja. Hvala. Tanja, kakšen je bil, ti si učila, kakšen je bil nastop Georgea Michaela? Jaz sem se zelo odla, kako sem gledala njega, ko mama, ko gleda svoje otroke, a niso lepi. Ne, je lep, ne? Ampak prav zaradi tega, ker je lep, mora toliko bolj špet, ker ljudje vedno mislimo, da Bog ne more biti tako krivičen, da enemu da dvoje. In lepota in znanje. Poglejmo to, no. Poglejmo. Ja, super. Lepo, da omenjaš, da je lep. Hvala, ker ste tudi voditelja, da vam spohvalila, da je. Ne, sej. Po oglasih. Ja. Alfi, kakšno popotnico bi imel za Matjaža, da se bo na sceni obdržal 50 let? Jaz mislim, da med njim, med Michaelom, in samo ta razlika, ker ima Michael dve luknje več na hlačah. Samo to je to. Bravo. In upam, da bo vsaj šel po tej poti, kot je šla Rebeka Dremel po svoji ploti, pa bo on šel po svoji, mislim, kot glasbe. Upam, da se bo kvaril s petjem, ne? Sobro, mi tudi upamo. Če vam je bil Matjaž Kumel všeč, glasujete za njega tako, da vtipkate zvezdica 323, zvezdica 4, Lojtra, pritisnete kliči ali pa pošljete SMS G4 na 6446 ali pa stacionarnega telefona preprosto pokličete na... Čak malo zdaj, pazi zdaj. 09, 9, 3, 3, 1, 4.